Košo folk in dobrodošli v nov YouTube video. Kot ste videli malo prej, sem pojedel zajtrk, danes začenjamo vse skupaj, oziroma pač ta trening vlog vse malo prej, ker bomo šli tudi snemati malo prej trening, ker je ponedeljek in nočem potem pristati v tisti popoldanski večerni gužvi. Danes imamo en malo bolj drugačen trening, ki načeloma ni na mojem workout splitu, in sicer arm day. Tako da danes treniramo roke in samo roke. To pa zato, ker sem v zadnjem push treningu začutil eno pikico, nekaj v komolcu, ma zelo malo, tako da danes bi mogel imeti ramena, prsa, triceps, za pač heavy pritiski in tako naprej, tako da sem rekel, da bom malo pauziral, vsaj en ali dva session od teh heavy potiskov, da se malo spočije komolec, da me ne bo več bolel, in tako da potem danes bom naredil pač ta arm day, včeraj sem imel hrbet, tako da sem naredil brez bicepsa, in danes biceps, triceps, destruction. Po dolgem času dobite en juicy arm pump. Za začetek tega videa, di takoj na začetku spusti en like, ker ful pomaga video, in če še nisi, se subscribe. Zajtrk je bil klasičen, torej na training day sem zdaj še vedno, koliko sem vam pokazal v tistem zadnjem full day of eating, na 5000 kalorij, 4 jajca, 180 gramov vsenih, 100 gramov borovnic in ena banana. Res pač, ta hrana mi je zdaj res čez glavo šla, ampak evo, še par tednov zdržim do tistega prvega tedna marca in potem se začne prep. Moram pa tudi zdaj enkrat tudi posneti en, bi se reklo, finale bulking serije, winter arc serije, da tudi naredim pač nek fizik update, da pokažem. Tu je delo pač problematično, ker se moram spraviti enkrat zjutraj, takoj ko se zbudim, da grem v fitness in se posneti, ker med dnevom, takoj ko dam vase ta prvi obrok in katerikoli pol, je dosti različno telo, no, se kar napihnem, se napolne z vodo, zaradi vseh teh ugljikovih hidratov in vsega tega, koliko jem zdaj hrane. In je zjutraj pač najbolj realistično telo, tudi pač, če imam dovolj spanca, če spim, zdaj na bulku spim tudi več, kot pa če ne, več kot povprečno, najmanj 9 ur spim zdaj, res me pač vsa ta hrana me potisne v ta malo daljši spanec. Tako da ja, potem če dobim dober spanec in zjutraj, ko sem na tešče, takrat imam pač ta najbolj realističen look. Tisti, ki me pač sledite na Instagramu, tudi vidite tiste check-inse, ko dajam enkrat na teden na story. In ja, pač tisto je najbolj realističen look. Gremo si pripraviti intra-workout in pa pre-workout. Pre-workout bom spil že tukaj doma, ker to grem in takoj začnem trening. Intro workout si dam dva velike skupce plastic dextrina, tudi stehtano, da prije pač točno 50 gramov. To si dam v približno liter in pol vode, to pijem skozi celoten trening. In še pre workout, bom vzel ta pump pre workout. Thirst in free, da bo čim bolj juicy arm pump, ne bom pa pretiraval, samo en skup. In v pre-workout si dam tudi kreatin, pač jaz ga spijem vedno tukaj zmešamo za pre-workoutov. Kot vedno folk, pump tega treninga je sponsored by Jim Beam, če bi si tudi ti rad oziroma rada vzeli kakšne zelo dobre supplemente, oblačila, pripomočke za trening, prečekiraj Jim Beam in uporabi mojo kodo MAX5 za 5% popusta in direkten support meni. Hvala vsem, ki jo redno uporabljate. Ta mango maračuja je ko sok in zen okus. Tako da evo folk, jaz sem spreman, pre-workout, intra-workout je rešeno in se dobimo direktno v fitnessu, ko začnem z treningom rok. Ok, evo nas folk, začenjamo v fitnessu, arm day, po občutku bom naredil, ne vem, ali 3 vaje za vsako, koliko, ne vem, ti ko imaš arm day, koliko narediš? 3-3 ali 4-4? Ja. 5-5. 5-5 narediš ti. Volumen. Recimo, da bom naredil 4-4. 4-4. Bom pa začel supersetom, pač vedno, ko sem delal v roke, mi je pazil na začetku superset. Zdaj sem vse vedno superset. Ti imaš še vseh 5 supersetov. 5 vaj, 1-1-1-1. Superset. Dobro, potem bom probil čim več supersetov narediti. Bom začel z bicepsom, torej ta krl na tej malo zgubi štangi, malo bolj notri in pushdown na strehnici.
I feel your touch, may you take me home. We struck the match when we started this. Now we're the flames and we're in control. Evo, prvi set zaključen, kot drugega smo skupaj z Leotom tle, mojim coachom danes, smo delo se bomo šli dumbbell curlse, supinated z obratom in za tricep smo rekli kaj, easy bar, overhead. Ok, tako da evo, to je naslednji super set. To prvo vaje so šel dva working seta, zdaj to bom tudi šel dva in potem od tretje vaje do četrte bomo videli, kako bo z energijo. Še zadnji super set, bomo šli hammer curlse na kablih, super setani z unilateral extensions. Tu na tem tretjem sem naredil dva working, tako da zdaj tu samo enega, ker ne morem več. Gremo zaključiti ta trening. Leo je mogel iti naprej, tako da je v post worki doma, the classic, vsakdanji post worki, ko imam trening. In sicer kosmiči, sladki in shake zlit v njih. Big bowl, a lot of calories, še par tedna tega bulka, oziroma zadrževanje tega bulka treba zdržati. Najtežje, the work is done in pol se začne z nižanjem in z potem iz meseca v mesec vedno več lakote, tako da bom poskušal uživati v hrani, dokler jo zdaj imam še toliko, čim več, koliko le uspem. Dobri tek. Post worki zaključen. V opisu tega videa, folk, imate link do prijave v FMF Coaching. Redno sprejemava
nov folk in poskušamo vzpostaviti pač neko sodelovanje čim bolj dolgoročno. Kdorkoli ima kakršenkoli takšen cilj, če rabiš nekoga, da te vodi skozi celoten ta proces, brez da ti rabiš na karkoli misliti, ali če bi rad pač samo prešaltal na malo bolj resno treniranje, resno prehranjevanje, resno gym rutino, potem resno pomislim na FMF coaching, ker sva jaz in Leo zdaj vzpostavila v zadnjih parih mesecih, odkar sva skupaj ustanovila ta FMF coaching, resen sistem, ki je full pozitiven in full dobro deluje za vse, ki so prišli not. Resno pomislim na to, ker če hočeš narediti en korak naprej, boš za FMF coaching sigurno ga naredil. Oziroma naredila, ker sprejemamo in moške in ženske. Folk, gremo za ta YouTube video, gremo malo z lajki, pokazati mi support, pokažite mi, da gledate video, da so vam video všeč, tako da gremo za ta video 150 lajkov, mogli bi kar v easy, včasih smo jih kar v easy zadeli, tako da gremo 150 lajkov na ta video in subscribe se na channel, če še nisi. Prav tako, če si prišel ali prišla do konca tega YouTube videa, pokaži mi, da gledaš video čisto do konca, dropaj emoji roke. To je to od mene, folk, za ta YouTube video in se vidimo naslednjo sredo ob 6:00, kot vedno, v novem YouTube videu. Peace!